Pri motivih večkrat ne moremo zadeti bistven pogled na njegov glavni del, oziroma ni možnosti fotografirati tako, da je v nam želeni perspektivi. Mogoče je preveč neba, vendar je ta s pomočjo polarizacijskega ali stopnjastega filtra prav lepo moder proti vrhu in ga ne bi rezali. Lahko, da je glavni del motiva premalo izrazit v velikosti. Prav tako je lahko oseba premajhna ali, kot rečemo, visoke stavbe padajo. Ko nam nagajajo te težave, si lahko pomagamo s programi za predelavo fotografije. Z njimi ne samo, da fotografijo obrežemo, tonsko popravimo in jih shranimo. Nudijo se nam še dodatne možnosti, ki nam dodajo v fotografiji nove dimenzije, perspektivo, velikosti, formate in podobno. Na prvi fotografiji imamo polno mizo mineralov. V širokem kotu sem zajel prednjo mizo z minerali. Ozadje pa je kar preveč kaotično. Preveč je praznega prostora do naslednje mize, oseba je majhna in neizrazita, neba je preveč. Na fotografiji sem najprej označil nebo. Vse v začetek pokrajine. S funkcijo Contain Average Scale sem stisnil nebo. Nebo nisem odrezal, ker bi izgubil njegovo močnejšo zasičenost v zgornjem delu. Na to sem naredil prvi izrez. Miza se mi zdi v preveč ležečem položaju in oseba premajhna. Zato sem s funkcijo Filter Distort Spherize po vertikali slike malo spremenil proporce. V tem filtru se poveča samo zgornji in spodnji del slike. Na sredini se slika ne razširi. Da se izgubi prevelik prazen prostor med prvo mizo z minerali in naslednjimi mizami, sem še enkrat izkoristil funkcijo Contain Average Scale. Tako sem zmanjšal prazen prostor. S tem je fotografija močno pridobila na sporočilnosti o prodajalcu mineralov. Na drugi fotografiji je znana roža velbičica. Raste v suhih predelih Namibije. Ima samo dva lista in lahko živi več kot 2000 let. Vendar v originalnem formatu je na sliki vsega preveč. Roži prevzameta del glavnega pogleda nebo in oseba, ki rožo fotografira. Da bo roža prišla bolj do izraza, sem naredil sledeče. S funkcijo Contain Average Scale sem stisnil nebo. Nebo nisem samo odrezal, ker bi v tem primeru izgubil njegovo močnejšo zasičenost v zgornjem delu. Na to sem naredil prvi izrez. Še enkrat sem označil levi dve tretjini fotografije. Na desni strani točno na točki pred hribčkom. S funkcijo Contain Average Scale sem levi del slike približal osebi. Stik horizonta je lepo pokrit. Imamo pa dve napaki. Prva je v tonski enakomernosti neba in druga v spodnjem delu tal, saj se pozna, kje se slika združuje. V obeh primerih sem uporabil funkcijo Clone Stamp Tool in prenesel tonske podobne površine, da sem napake izničil. S predelavo je roža na večjem delu fotografije. Je tudi bolj v centru, oseba deluje manjše in manj izrazito, prav tako je manj neba. Velbičica postane glavni del motiva in sedaj gledalec ve, kateri je tisti najbolj pomemben del fotografije.